Če vam končnica GTI ni dovolj, potem imamo za vas Golfa z oznako R. Pod pokrovom skriva dvolitrski turbobencinski motor s kar 300 konjskimi močmi. Športna zunanjost daje Golfu variant R resnično nepozaben vtis. K temu pripomorejo tudi 19-solska platišča in kromirani dodatki na vozilu, kot jih vidimo tukaj. Izvzeto pa ni tudi notranjost, saj nam ponuja veliko športnosti, obenem pa je avto udoben in praktičen. Ukoliko iščete športen avto, ki na edinstven način združuje strast in vrhunske vozne lastnosti, potem je Golf variant R prava izbira za vas.